Živijo Novo mesto, živijo Beograd, živijo Ljubljana. Dobar večer. Če bi izbirala med temi tremi mesti, kjero bi izbrala? Odvisno zakaj. Okay. O tem bova govorila, se pravi, kje si res doma, kje je tvoja dežela, kje je tvoja država. Jedar te na začetku povedala, govorili bomo predvsem o knjigi, ki jo vidite tule pred vami, jaz jo imam tudi tlele. In za mene ima knjiga briljanten, se pravi, naslov, a si lahko vsaj enkrat tiho. In mogoče na začetku, a ni bolje, da govorimo? A ni bolje, da takrat, ko imamo nekaj zapovedati, takrat, ko hočemo vplivati na nekaj, da spregovorimo na glas? Jaz bom spet rekla odvisno. Dobro je, da komuniciramo. Ni vedno bolje. Včasih je bolje ugrizniti se za jezik, pa ne povedati kakšno stvar, ker meni recimo gre precej težko. Besede imajo moč. Jaz imam dva predtinejdžerska otroka in sem se razjezila na njih, ker sta se nekaj zmerjala med sabo. In sta oba dobila, pa sta mislila, da boste brez telefona en teden. Rekla, ne. Zdaj bomo, vsak bo mogel napisati esej, besede imajo moč. Da vidim, kako razmišljajo in kaj jim to pomeni. Včasih neke stvari, ki jih rečeš, ne grejo več nazaj. So pač izrečene. To v družinah dobro poznamo. Kaj rečeš in se pol to sliši in ponavlja. Ja, se tukaj bi jaz zdaj nadaljeval. Se pravi, mi tak postajamo monološka družba. Se pravi, znamo ukazovati, znamo povedati svoje, ne znamo poslušati in znamo tudi nikomu reči, da nekaj mora narediti. Ali je sploh še v tem prostoru prostor za dialog? Poglej nas. Absolutno. Ok, to je bil začetek, se pravi, je prostor za dialog, zdaj ga bova imela tudi imela ta dialog, ne bova tiho. Skratka, še enkrat, briljanten naslov, a si lahko vsaj enkrat tiho, najverjetno tudi ti otrokom to rečeš, a ste lahko enkrat tiho? Ja, ampak to je drugo tiho. Dobro. To je tisto tiho, ki misliti ne more več od njih. Knjiga ima 38 zgodb. Od teh je 29 pisnih, jaz sem jih naštel 9, je pa dvostranskih slik z naslovi, kot da gre za avtonomne zgodbe. Se pravi, kaj je močnejše, beseda ali slika? Zgodba. Pripovedovanje zgodb je najmočnejše. Ostale so vse sredstva. Ker jaz izhajam iz gledališča, mi vemo, da uporabljamo vsa sredstva za pripovedovanje zgodbe. Se pravi, uporabljamo besede, uporabljamo igralca, uporabljamo čustva, glasbo, scenografijo, sliko, video. To so vse sredstva. Če pa gremo v druge medije, v filmski mediji, radijski, so še neka dodatna sredstva, ampak sredstva so, da se pove misel, zgodbe so načini, kako se misel pove. Tako da sem... To je bila igra v tej knjigi, da probamo povedati nekatere stvari, jaz jim rečem esej v sliki, tako se mi zdijo te fotografije naše. Če prav razumem te vaše družinske fotografije, to je neka ritual, ki ga vsako leto naredite. Ko smo sestavljali to knjigo, malo širše bom odgovorila, ko smo sestavljali to knjigo, sem se jaz spraševala, to niso samo kolumne, ki so nastajale skozi čas random, to so neke velike moje teme življenjske, ki sem jih jaz tako debelo odživela in kaka sam pač sem zelo veliko tudi preučila stvari. Recimo jaz, ko moram vzeti kredit, jaz se pol lotim pa to resno preučim, kaj je to Euribor, pa obrestne stope, pa vse to. Ko upišem otroke v osnovno šolo, jaz se pa poglobim v šolski sistem, v vrtce, v karikulum in vse to. Zakaj to delam, ne vem, to je neki kvar, ampak ne znam drugače. Tako da se je nabralo veliko nekih observacij o malem človeku konfrontiranem z družbo in
te slike so nastale pa tako, da smo mi v 14 dnevih dobili oba otroka. En je bil prezgodaj rojen, en je pa posvojen in so nas, medtem ko smo gledali inkubator, poklicali, da naj pridemo ga iskat. Prvo leto smo, ne vem, če si znate predstavljati, kako to je izgledalo. Če bi jaz vedela, kako izgleda navaden majhen otrok, bi verjetno bila zgrožena in bi me kapala, ampak takrat nisem vedela, kako izgleda, sem imel od enega kilo, zgledajo pač tako, tako izgleda otrok. Sva celo leto preživela, tako da sem se zjutraj zbudila in sva rekla, koga imaš danes čez, pol en je šel v bolnice, en je šel na fizioterapije, en je šel na ne vem kaj. In smo na koncu leta rekli pismo, tukaj je bilo ogromno enih ljudi, ki so nam pomagali, da smo preživeli dobesedno in figurativno to leto. Kaj pa, če bi se mi njima nekako zahvalili, pa eno družinsko fotografijo, pa neko zahvalo, ampak nekako ni šlo, da naredimo tiste cute z mašnicami, pa smrekco, pa ni nam šlo, pa iz paketka otrok. Pa sva se Uhani, naš dober prijatelj, skozi ta leta je postal še boljši prijatelj, Peter Uhan je fotograf teh fotografij, in smo pa z njim, on dela za gledališče naše fotografije, tako da razume, kaj pomeni pripovedovanje v sliki. In smo se z njim zmenili, da naredimo zgodbo o družini, ki je nenehno na robu preživetja. In da je to nekaj, kar ljudje prepoznajo se in smešno mora biti, seveda, ker to je smešno, preživeti leto z majhnimi otroci je smešno, če preživiš. Tako da vsako leto se v resnici rečemo, kaj je tema tega leta. In pa, ko se zmislimo temo tega leta, eno leto je bilo, da nas bo igrače požrle, ker vsakdo je prišel in prinesel nekaj mehanga za otroke. In pol, po enem trenutku smo se dušili v vseh teh malenkostih za otroke. Eno leto smo samo razmišljali, samo še 5 minut, če bi lahko spali. Samo malo, če bi lahko spali. Vse bi bilo v redu, sem, če bi malo še spali. Pa je bila to tema tega leta. In tako naprej. Ja, vsekakor morate te slike pogledati notri v knjigi. Ampak, če govorimo zdaj v knjigi, ne, po tvojemu življenju, ko sem jaz prebiral od začetka do konca, se mi je zdelo, da ves čas nekaj iščeš. Iščeš delo, iščeš službe, iščeš projekte, iskala si kredit, iščeš najboljše stvari za svojo družino. In v bistvu je v globalnem in tudi že našem svetu tako, da te ljudje, ko neki hočeš imeti, vprašajo, zakaj to hočeš imeti. In takrat je tudi vprašal eno zelo preprosto, da ti bomo nekaj dali, me moraš v to prepričati. In ponavadi rečejo, tell me your story, povej mi svojo zgodbo v 2 minutah. In zdaj te slišali zgodbo Ivane Gillas v 2 minutah. Ampak jaz imam cel večer za razlagati, tako da jaz bom prav povedala zgodbo. Obstaja en čudovito lep koncept, ki se mu reče composed identity. Tega sem odkrila, ko sem delala, bila povabljena, da delam skupaj z invalidi in z begunci. In sem se ukvarjala, kaj pod milim nebom imajo invalidi pa begunci skupaj, pa z mano še. Pa tudi, kaj imajo, zakaj morajo imeti invalidi med sabo nekaj skupnega samo zaradi tega, ker so invalidi. In smo potem prišli do tega koncepta composed identity, ker najboljš, kar smo ga znali v slovenščini prevesti, je neka sestavljena identiteta. Sestavljena identiteta pomeni to, da mi vemo in razumemo danes, da mi nismo samo ena, samo eno, nismo samo invalid, samo begunc, samo ženska, samo mama, samo pisateljica, samo režiserka, ampak dejansko smo sestavljeni vsega tega. Tako da, zdaj gremo na odgovorno vprašanje. Če pridem v banko, bom rekla, poglejte, 80 predstav sem naredila, delala sem v vseh nacionalnih hišah, velike projekte. To leto imam to pa to pa to pa to. Sigurno, takih ni veliko, sigurno bom dobila še dela. Stara sem 40 ali 45, takrat, ko sem javila kredit, da se razumemo. Zdaj ne vem več, če bi jih fascinirala z leti. Se pravi, sigurno bom še nekaj časa delala in vam vrnila vaš kredit. In vedla bi, naredim research, če moram dobiti kaj, ker res rabim, naredim research, kaj njima pomembno. Banki je pomembno, da jim vrneš kredit, da ne crkneš, da boš še delal in da imaš denar.
Mogoče bi jim še povedala, kaj je o družini, da mi imamo še neke tu nepremičnine, da če zagusti, bo že kdo skočil not. Če grem, odvisno kam grem, če grem pisati prvi roman, bom pokazala, kaj sem pisala za Mladino. Pa bom rekla, pismo naredila sem že več kot 30 dramatizacij raznih knjig, valjda bom znala napisati še. 2 minute je mimo. Ampak nisem vedela, pri komu imam pič, to probam povedati. V redu, dajma tale vzeti. Ne, se pravi, tole, kar si zdaj prepodvala, je bil en tvoj najbolj odmevnih člankov v Mladini, Zgodba o neuspehu. In iz tega je potem nastala tudi tvoja prva knjiga Hiša. Je to na koncu postal uspeh? Iz zgodbe neuspehu nastane uspeh? Ne, ta zgodba s hišo je en totalen debakel, zguba denarja, energije, časa, družinskih odnosov, soočiš se s tem, kakav budala si, da se zakreditiraš, verjameš v te sanje in vse to, potem se pa na konc to lažiš in rečeš, pismo, ampak vsaj roman sem lahko napisala. In Bog ne daj, da pomisliš pismo, kaj pa če bi pisala roman o čem drugem mogoče, pa ti ne bi bilo treba iti skozi vse to. Tako da neuspehi so neuspehi, če se jih da kaj malo izkoristiti, pa zabavati se, mogoče ni slabo. Ja, ti rada govoriš, da si ena sama napaka. Tudi en tvoj intervju je imel naslov, jaz sem neprestana napaka. In nekje si pole rekla, skozi njih grem, da se pripravim na naslednje napake. Mogoče je to v tistem smislu, što ne ubija jača. Katere so le te napake, ki so te največ naučile? O tem sem takrat govorila kot v smislu napake v sistemu. Vpisala sem režijo takrat, ko smo se prvič vpisali punce, zato ker so morali, ker ni bilo dovolj prijavljenih fantov. Pa če ne bi vzeli nas punce, ne bi imeli dovolj študentov, pa bi jim mogoče plače kakaj vzeli. Pa so nas sprejeli. Govoriva o letu 94, 95? Ja, govorimo o 95, Srbija. Ja, Beograd. Tako da so nas vzeli dve celo, ker in pa so se podobno temu do nas obnašali, kao da smo napaka in da se bo minil. Samo malo nas gledajo, pa nas ne bo več. Na srečo te stvari so se spremenile. V režiji je vse več ženski, stvari niso več take. So seveda, niso še sjajne, ampak recimo, da grejo na boljše. O teh vrstah napake sem govorila, da nekako ne znam se ustaviti, ko zaznam, da bo nekaj šlo po teži poti, ne znam reči, le, kaj pa če ne bi to študirala, pa se obrneš, pa, a bi kaj drugega, pa bi mogoče življenje bilo laže. Zato se zezam iz sebe, da sem napaka. Ok, o tebi smo zdaj izvedeli, se pravi, kdaj si začela študirati, upisala si režijo in dramaturgijo, oboj. Samo režijo? Ne, gledališko režijo. Gledališko to je bilo dovolj komplicirano. Se pravi, v Beogradu. Rekla se je gledališka in radijska režija, takrat smo še to imeli. Dobro. Potem si povedala, da je to zdaj to druga knjiga. Potem, da si ogromno kolumn napisala, več kot 80 gledaliških igr režirala. O zgodbi v Kranju, ki si bila že potrjena kot direktorca gledališča, pa do tega ni prišla, bova še prišla, ko bo govorila v teatru. Kaj pomembnega sva pa izpustila iz tvojega življenjepisa? Spet odvisno, o čem se hočemo pogovarjati. Jaz sem zadnje čase pišem svoj življenjepis, tako da naštevam vse svoje razne vloge. In pol vidim, kdo je sagovornik in se pol pogovarjam. Pol pa rečem, jaz sem migrantka, ekonomska migrantka, sem mama, ženska v moškem poklicu, ženska s kariero, feministka, socialistka, precej levo opredeljena, poskušam pisati. Sem režiserka, gledališka, mislim, da sem umetnica in pomembna mi je umetnost. Sem zakreditirana, prekarna delavka, že celo življenje, brez enega dneva službe, ta prave službe. O prekarstvu bo veliko govorila. Vse tole, kar si zdaj rekla, si povedala tudi 31. maja 2018,
ker si imela govor na demonstracijah proti politiki sovraštva in končala si z besedami: sem čefurka, migrantka, črna, mama, socialistka, lezbika, ateistka, umetnica, feministka, prekarna delavka, liberalka in danes sem še pogumna, ker sem v to prisiljena. Kaj je 5 let kasneje še pogum? Ustrajati na vsem tem, ponavljati. Stvari se ne dogajajo tako hitro. Ne moreš pričakovati, da boš enkrat stopil, nekaj povedal, pa bo to spremenilo svet. Svet se spremeni takrat, ko je zrel, ko je količina ljudi, ki sliši, vidi, misli podobno, ko se zgodijo okoliščine za spremembo. Nihče ne pravi, ampak sem delček mogoče neke spremembe. Hotel sem te vprašati, ali potrebuješ pogum, da se leta 99 odločiš, da zapustiš svojo državo in se preseliš v drugo državo? In ja, in ne. Ne vem, če si točno predstavljate, če si to predstavljate, zapustiti svojo državo, to, kar zdaj čutite, svoja država in zapustiti svojo državo, to ni to. Zapustiti mojo državo leta 99 zgleda pa tako. Cela moja srednja šola, jaz hodim v neko posebno matematično gimnazijo, specializirano šolo, eksperimentalno v ex-Jugoslaviji, za male nerde. Tam nas učijo program približno prvih 2 letnikov fakultete že in vsi moji sošolci, jaz v tem trenutku ugotavljam, da nisem tako dobra v tem, hodijo na neke olimpijade in dobijo medalje. Vsi ti moji isti sošolci imajo neke starše, ki so zdravniki, ekonomisti, inženjeri in tako naprej in so zelo visoko na listi, da lahko dobijo vize za izselitve iz tedanje Srbije, karkoli se je že imenovala, ker je imela vsakih par let drugo ime. In ljudje in moji sošolci odhajajo. In jaz pridem v 4. razred srednje šole in nasedi 6 v razredu. Vsi ostali so že šli. Tako da je celo moje odraščanje eno veliko izseljevanje ali priprava za odselitve. Jaz sem imela mamo, ki je imela izobrazbo srednje šole, noben poseben poklic, ki bi bil zanimiv, ni bila kuharca, ni bila medicinska sestra, da bi to bilo na teh listah profesij za vize zanimivo. Jaz sem bila v srednji šoli, med 2 smo bile samo 2. Prioritete so imele družine z majhnimi otroci, ker se lažje asimilirajo. Moja mama ne zna rusko, so jo učili, ne zna angleško, se prav po nobenem osnovu nismo mogle iti. Ali pa, tako da je... mogla sem najti nek drug način, da lahko odidem. In jaz v tem trenutku pišem akademijo, in zdaj razumete, da je gledališče vezano na jezik in da je to neko specifična stvar v veri, da bo zdaj se stvari vrnile, umirile, bomo nadaljevali živeti tam, kar smo se ustavili. V ozadju so pa nenehno vojne in Srbija sodeluje v teh vojnah, kljub temu, da se dela, da ne. Zelo sodeluje v teh vojnah. In v trenutku, ko jaz odhajam iz države, sem končala skoraj akademijo. Moja akademija, bilo je NATO bombardiranje, ker ga smo na nek način tudi sami izvali, s tem, da smo delali kaos, pobijali ljudi in jih peljali trupla v hladnjačah in skrivali in tako naprej. Pustimo stati, a je vse bilo prav in kdo, ampak moje, se pravi, bilo je bombardiranje, akademija bila razbita. Moja perspektiva je bila, ostanem tam, ker ne bo dela niti za one moje profesore, ki me že itak niso hoteli videti, ker sem ženska, kaj pa šele zame. Ja. In it je bilo ne lahko, ampak zelo zaželjeno. Mogoče je bila... Mislim, a te tega strah, seveda, da te je strah, nimaš pojma, kaj bo s tabo in nobene zagotovitve. Ok, ampak tvoj oče se je že prej odselil v Slovenijo. Res je. Tudi pišeš o tem, ko si prišla v Sostro, da je iz nekega središča Beograda v Sostro v Ljubljani, ne vem, vi v Novem mestu, če veste, kje je Sostro v Ljubljani in kaj je bilo to pred 25 leti, ne, še zdaj je približno tako, bom lahko jaz kot Ljubljančan povem, ampak vseeno je nekaj zelo zanimivega. Ne. Tvoj oče je bil direktor v Tehnogasu. In mislim, je delal v Tehnogasu. Ja.
In prvi direktor je bil Slobodan Milošević. Ni bil direktor, ja. Ja. Okay. Njegov direktor je bil tvojega. Milošević je pa... Uh-huh. Ja. Ko začne Milošević svojo politično avanturo, uh-huh. dobi tvoj oče ponudbo, da postane šef njegovega kabineta. Res je. Oče reče ne. Takrat mu nekdo reče, Miloševiću se ne sme reči ne. Kaj bi se spremenilo, če bi takrat rekel ja? Mogoče bi v Hagu živela. No, to je tudi ena od replik, ki je zapisana v enem od tekstov, enih od zgodb Ivane v knjigi Ali si lahko vsaj enkrat tiho. Pa deva tale tvoja preselitev, ne, končati seveda, imaš prijemek, ki ga mogoče kdo tlele v teli publiki se spomne, kaj nam je žila spomenu. Od, bomo rekli, odpadnika do junaka. Malo manj nas pa ve, da je Milovan Žilas živel do leta 95 in da je na koncu celo bil velik nasprotnik srbskega nacionalizma. Vsekada tudi ti nisi tega vedela. Ne, v resnici sem šla raziskavo dela takrat, ko sem pisala tekst. Ker sem je manjkal, hecala sem se, pisala sem tekst o tem, kako nenehno odgovarjam na vprašanje, če je on moj dedek. In pol sem napisala tekst o ne ta pravi, zgodovinsko nepomembnih Žilasih, to smo mi. Ampak, da bi napisala tekst o nepomembnih, sem mogla vleči paralelo. In pa, da bi vlekla paralelo, sem dejansko mogla se raziskavo narediti, kje je ta človek bio in te letnice spremljati. Kje, tako da, ko je moj oče v Gatah se valjal, ko tudi na nek način migrantsko dete iz Bosne, koloniziran po drugi svetovni vojni v Vojvodino, je ta političen Žilas bio elitno dete bogatih staršev in končeval je gimnazijo in upisal pravno fakulteto. No, skratka, ta Žilas, ne, morate vedeti, da je bil zelo pomemben. Partijsko knjižico številka ena v bivši Jugoslaviji je imel Tito. Partijsko izkaznico številka dve je imel Ranković. Partijsko knjižico številka tri je imel Kardel in četrto je imel Žilas. Ampak deva tole mogoče, ne? Tvoj praded gre z ladjo iz Bosne v Ameriko. Drži. Tvoj ded gre z enosmernim vlakom iz Bosanske krajine v Vojvodino. Tvoj oče gre v Slovenijo. Z golfom. Z golfom. Druga generacija. Unim starim, ja. Unim telefon. In ti greš po NATO-vem napadu v Slovenijo oziroma pristaneš v Evropski uniji. Vsi te sprašujejo, s katerim avtobusom si šla, jaz te tega ne bom vprašal. Ampak kaj je to nekaj, bom rekel, zdaj, geneza tvoje veje, tvojega drevesa, vsi nekam potujete? Zdaj, kaj pa jaz vem, verjetno vsakem svoja družina nekje na neke točki postane zanimiva. Tisto, kar je bo mogoče zanimivo, je, da je, da, ti Žilasi, kaj jaz začnem to preučevati, se izkaže, da to se začne tam nekje na Kosovu, ba je, in pol je tam neka krvna osveta, od kjer je ena veja te družine pobegne in gre v Črno goro. In v Črni gori je pol neka velika lakota. In pol spet en del družine ostane, to so tisti, elitni, pomembni zgodovinski, pa ena veja pa gre proti hribom v Bosni, na meji s Hrvaško je to, in tako naprej. Ampak, če pa pomisliš, to je usoda tega, ne samo ene družine, ampak te migracije so usoda celega tega področja balkanskega. In zraven, pol, ko začneš preučevati, pa ugotoviš, kaj pridejo oni v Vojvodino, ampak kaj je ta Vojvodina vse? To je cela ena nora mešanica migrantska. Sej te to lahko razvija še. En od bratov mojega pradeda odide pol Ameriko, ko vojni ataše v Washington.
še jih je, nekaj potujejo sem pa tja. Potem en končal v Sarajevu, ker ga mama pobere kot dojenčka in zapusti tega pradeda in odide zavedno in ga najdejo po drugi svetovni vojni prijaha na konju kot mladi oficir in ga tako se srečajo v nekem trenutku. E ta končal v Sarajevu pol, Sarajevo je oblegano in on umre v Sarajevu. Njegov sin, ker je bil pa zdravnik brez meja, ki je bil med zdravniki brez meja, uspe zadnjim letalom iz Sarajeva odideti z nekimi slikami, ki jih je ta družina imela, in pobegne z ženo in otrokom, ostaneta pa sestra pa mama. In pol sestri in mami mi pošiljamo te pakete, ki smo jih pošiljali v Sarajevo, ki smo mešali nepečeno zrno kave skupaj s fižolom. Zaradi tega, ker če to bilo nepečeno in zamešano, to niso ukradli. Če si poslal vrečko, to ni prišlo do njih. Če pa prišlo v taki obliki neki, se mogoče prišlo do njih. Pa pa vrečke soli ali pa ne vem če, smo pošiljali pa pismo zraven, da je bila sol pa posebi dobra to leto, ker smo noter skrili denar. Pa oni pridejo, pa oni na koncu nekako pobegnejo in pridejo, in tako naprej in tako naprej. Pa te so, tega je... zanimive so te... zanimivo je to, kje mi živimo, odkot smo, in ko pomisliš samo malo, to je samo par generacij, to ni nič, to niti 200 let ni. Kaj bi ti rekla, kaj te v življenju najbolj determinira? Je to prostor, nacija, primak, izobrazba, socialni status, družina, religija, vrednote, kaj je tisto, kar te najbolj opredeli? Umetnost. In zdaj se pa šla dolga. Ampak imam odgovor, zakaj je umetnost. Zaradi tega, ker je umetnost svoj vrsten bubble. Ja. In kamorkoli prideš, ja. Ko najdeš svoje soumetnike, ja. Lahko živiš v tem bubblu. Ja. In seveda nekje zapišeš, gojim iluzijo, da ima umetnost še vedno na vlogo spreminjati svet na bolje. Okay. Nekaj stvari iz tvoje ene zgodbe sem si jaz tudi sposodil v svoji zadnji kolumni prejšnjo soboto in sem nekako rekel, da moramo vsi ponavljati to, kar ti praviš, vajo v optimizmu. Skratka, ko mislimo, da je že vse grozen, ni hudo, da je katastrofa na vidiku, si treba malo pač narediti en spisek, ti rada dela spiske, ne? Kaj vse je pa dobro, kaj je vse recimo tej tvoji državi, se pravi moji, naši državi, ki si jo tudi ti sprejela in mi smo tebe sprejeli, vendar, ko navštevaš tam čez enih 6-8 strani vse, kaj imamo dobro, praviš na koncu, to vajo je potrebno početi vedno znova. Ne smemo se pauzirati nazaj, ker če začnemo primerjati, se ulovimo, v kaj se ulovimo? V sram, v naivnost svojo. Imam zgodbo za to. Ta zgodba je zgodba, v kateri se skoraj na vsakem pogovoru o knjigi pogovarjam. In to je zgodba, ki jo je moja urednica Ana Ogrinović, ki jo jaz imam zelo rada in noro zaupam in mi zelo pomeni, da me ona vodi, ko zgubim kompas, kaj je prav pa kaj ne, je na vse načine hotla vršiti ven. Ana je rekla, da je ta tekst naivan, da to neč ne drži, da poglej, pisala si vajo optimizmu, tam našteveš, ne vem, pitno vodo, glej, kaj se dogaja, par let pozneje, poglej, zdravstvo se šehuje. In potem smo imeli dolg proces tega, da je ona zgodbo krajšala in metala stvari iz nje, jaz pa nisem dovolila, da gre ven. In skozi sem ji govorila, lej, če na koncu ne bo v redu, jo bomo v zadnjem trenutku dali ven. In tako sem se komaj zborila, da je približno polovica moje naivnosti, mojega seznama o optimizmu ostalo not. Ampak je zanimivo, res je zanimivo, zakaj moja naivnost je nekaj, o čem se pol nenehno pogovarjamo. Meni se zdi, da... Jaz, a se spomnite tiste zgodbe, ko je bil, mislim, da neka televizija naredila to, da se mora TV dnevnik vedno začeti z eno dobro novico in končati z eno dobro novico. To so po mojem ti malo, ampak če pa zelo hitro ljudje
ne postavimo v perspektivo stvari in začnejo temne in črne stvari preovladovati in nehamo videti pol. Vse, mogoče ta vaja ni slaba, okay, zato da razširimo sliko. A boš rekla, da gledaš televizijo? Nič več. Dobar, ne uporabljaš Twitterja, nisi na Facebooku, zakaj ne? Ker se bojim anonimnih ljudi na smrt. Ja, to, kar si začela, dobre novice, pa to, ne? Tukaj so zdaj dve stvari. Prvo, kar je seveda je tisto, kar govorimo o optimizmu. Mi imamo problem, da veliko krat ne vidimo, da so stvari, ki nas zadovoljujejo, majhne. Eno kavo spiti ali karkoli, da ves čas hlastamo za velikimi zgodbami, velikimi projekti, hišami. Ne? Kako si, ti si predstavljala, kako je treba imeti hišo, kako boste imeli dovolj prostora, kako je treba imeti zemljo, kako je treba imeti živali. A ne, ne? No, tako imaš eno tako pravlično sliko. V bistvu je pa življenje sestavljeno iz banalnosti. Ja. Se strinjaš? Teki banalnosti, ki so vsakodnevne, ki se ponavljajo. Ne, mi se začnejo že zjutraj, smo vsi veseli, da se zbudimo. Živi, recimo. Ne. Drugo je pa seveda, ko govoriva zdaj o nečem... Bog ne daj, da bi se s tem strinjala, ampak ok. A Bog ne daj. Ne. Drugo pa je seveda... Ne, življenje je sestavljeno iz... ne vem, igračkanja, iz nekih projektov. Je play. Samo eni te pol malo presežejo in te pojejo, če se malo ne zanese preveč. Ja, ja, jaz sem hotel tukaj pačeti na to, ne, da imamo vedno velike projekte, velike žele in za tega smo skozi nezadovoljni. Se pravi, nezadovoljstvo izhaja ne iz tega, ker nekih malih stvari nimamo, ampak iz tega, ker velikih stvari nimamo. Ne. In v bistvu, ne, kot mnogi teoretiki pravijo, to je itak smisel kapitalizma. Ne. Da si ves čas nezadovoljen in da ves čas isto je sukces, zadovoljstva, nekaj, ki te bo vseeno pomirilo. In ti praviš tudi, ne, zanimivo, ne, da takrat, ko čakaš, ne, na ekranu ti znakec, ne, da se bo nekaj pokazalo, da ta znakec pove, da bo zadela, ne, pod nekaj na loteriji. Kaj si imela v mislih? Raziskavo so delali, nekaj dokumentarca sem gledala, dokumentarca res gledala na televiziji. Dokumentarca sem gledala o tem, kako so delali raziskavo o igrah na srečo. In so merili količino hormona, ki je proizvaja občutek sreče, kdaj se najbolj sproža. In so ugotovili, da se, delali so to v kazinojih. In so ugotavljali, da se ne sproži takrat, ko ti dobiš dobiček, ampak da je največ hormona se sproža takrat med tem, ko čakaš, ko se vrti. In pol, ko dobiš ali pa da ne dobiš, je enako. Kar je pa zelo zanimivo v resnici. Tako da v resnici, zdaj pa imam na vnaprejšnji odgovor. Ja. Ko sem bila mejhna, se nisem znala igrati. Nisem se znala igrati. Nisem se znala uživeti, pa to kao uživati v, ne vem, punčke ali pa zgodba ali pa nekaj. Uživala sem noro, v tem imela sem prijateljčka 12 stropja više. Njegovi starši so imeli ogromno zakonsko posteljo. To so bila mehna delovska naselja, tako zakonska postelja je bila, kje to, kam to daš sploh. To je bilo čudo, da so oni imeli to. Veste, v neke zaroza pokrovom, ker ima tele ob strani. To ni obstajalo v našem delovskem naselju, a oni so imeli tako posteljo. E, ta postelja je skozi nama bila vojna baza. In on je imel male vojačke, male tanke in ogromno tega je imel. In midva sva se tako igrala, da sva postavljala to scenografijo na to vojno bazo. In vsakeč, ko sva prišla, hvala Bogu, do tega, da se zdaj treba to nekaj igrati, ko smo vse postavili, je prišla njegova mama in rekla, 2 ure je mimo, Ivana, moraš domov. Pospravite vse. In pa sva midva pospravila in sva naslednji dan začela od začetka postavljati. In zdaj sem jaz režiser. Jaz to lepo vse naštimam in pospravim in pol gledam druge ljudi, kako se igrajo, kaj oni to znajo. Ja. Ampak resnično uživam v tem, da postavljam karkoli okay, že je to. Tako da ne vem, v življenju je podobno se obnašam. V bistvu si zdaj svoj režijski kredo tle razkrila, ne? Kako režiraš? Postavljaš? Ja, vojačke? Režiram male, tako, ko, potem pa pospraviš. Kako bi rekla, tako, ko ta obrt veleva. Imam neke faze, postavljam neko,
kako bi rekla, kako režiram najlepši del, dva momenta sta najlepša. Najlepši del je, ko se zmišljuješ, kaj boš delal in zakaj boš to delal in zakaj je pomembno, da delaš neko temo, ne vem, o ženskah, ne, v Novo mesto, nevidna ženska. Ko ugotoviš, da se vsi pogovarjamo, da se o starosti ne pogovarjamo in ugotoviš, da je to pomembna tema in kako boš zdaj, s kjerim materialom, s čim boš o tej temi govoril, pa obstaja še en totalno lep moment, ko neka osnova je že postavljena in pol igravci nekaj naredijo in tebi domišljija začne delati, ker dobiš ti tisto, kar si imel svoje daš in pol dobiš nekaj nazaj in ti začne domišljija delati, takrat je totalno seksi. Obstaja še en lep moment, ampak takrat več ne moreš nič kot režiser, takrat je že konec, ko pride publika in vidiš, na katerih mestih naredi, karkoli že odreagira. Takrat je tudi lepo, ampak takrat je že, takrat več ni tvoj moči. Skratka, zdaj sva šla iz besede v igro, zdaj sva šla na odre. Samo jaz si podobno predstavljam tekst. Ja, edini moj problem je, da pol ne vidim onega človeka, ko vzdihne, ko je doma. To pa je. Ampak če bi ti recimo nekdo rekel, sam za eno stvar se moraš opredeliti, kaj bi izbrala? Pisanje ali režiranje? Kdo me vzdržuje, ko se moram to odločiti? No in zdaj smo pri tem, kdo te bo vzdrževal. Ne? Kakšen status imaš ti zdaj? Režiserka. Mislim, da sem samo režiserka. Da nisem gledališka, da sem samo režiserka. Samostojni kulturni delavc sem v tem registru kot režiserka. Se pravi, si svobodna. Se pravi, vse veste, mi imamo svobodna, vsi... prosim. bom razvel. Reči mi... ste samostojni kulturni delavci, nikjer svoboda ni omenja. Ne vem, kdo se tega zmo. Samostojni, to, če si samostojen, si svoboden, to je predpostavka. Opet bom rekla, moji ljubi dokumentarci, oprosti, pravijo naslednje. Da so ljudje, ki so dali odpoved med korono in šli na svoje, pokazali, da so v večini... veliko zadovoljstvo nad svojo odločitvijo in ogromno povečanje burnouta. Zato, ker ko si svoboden in si sam svoj šef, kaže, da znamo biti tudi slab šef sam sebi in da pol bolujemo od ene stvari, ki se ji reče slaba vest. Da vsak trenutek, ki ne opravljaš svoje delo, ki si sam svoj šef, ti on šef pa te nadleguje. Nimaš se pa komu pritožiti. No, ampak bom razvil misel do konca, malo si me povozila. Skratka, taka romantična ideja je, nimam benga šefa, sama sem svoja šefica. Razpolagam svojim časom. Seveda paradoksalno, moraš biti veliko bolj disciplinirana, veliko bolj strukturirana, ves čas moraš, se pravi, imeti vse pod kontrolo. Je tako? Pravilno razmišljam. Se pravi, da je tukaj paradoks. Misliš, da si svoboden, v bistvu si pa ujetnik. Odvisno, spet, če hočeš biti učinkovit. Tako. Ampak, zdaj bom dal en citat. Ne? Bogomir Kovač je v času pandemije zapisal, prekarnost je genetski zapis kapitalizma. Boš kaj rekla na to? Lahko se vrnemo nazaj na tole svobodo, po mojem to že odgovori. Ugotovila sem, da počnem to, kar počnem. Pri 16-ih sem se odločila, da jaz bom se ukvarjala z režijo pa gledališčem in se začela s tem na ta ali pa drug način odgovarjati. To še seveda ni bilo profesionalno, ampak izključila sem vse ostalo. Predstavljam se jaz tudi včasih, če bi se odločila kaj drugega, verjetno bi kaj drugega lahko tudi počela v življenju. In ugotavljam počasi, da to mnogo lepše zgleda, kot v resnici je. To zveni tako malo, imamo pogovore, pa se lepo oblečeš, pa imaš intervju, pa te ljudje vidijo, ko so premiere. A ljudje me ne vidijo, ko me banka kliče, pa mi reče, prekoračili ste, imate minus. Kdaj mislite pokriti? Pa jaz rečem, premijera je konc meseca, nič ne moram narediti, ker me plačujo na začetku pa na koncu in javni zavodi imajo 30 dni odloga plačila. In potem oni rečejo, ja, se pravi, zapišem četrtaka, ne da.
In pa mislim, zapišite vi kar čte, ampak četrtek se nič ne bo zgodilo, ker še ni konc meseca in 30 dni. In pol imam v svojih najuspešnejših zrelih letih po 80 predstavah lansko leto trikrat blokiran račun. Ob tem, da verjetno pašemo ljudi, ki so zaslužijo kar v redu, ampak ta moja karjera, se pravi naše finance, moj mož je tudi ista situacija, on je glasbenik, se pravi dva sva taka, in to gre tako, novi umetniški vodja, pa te imajo radi, pa te nim, pa malo delaš, pa pet let malo manj delaš, pa pol malo spet delaš in pol jaz računam, aha, zdaj je bila korona, zdaj mi še kar gre, zdaj bom v enem trenutku začelo iti malo spet nadol, fak, čez pet let bom že 52, a se bom sploh pobrala, a bom sploh zanimiva, da bom spet prišla v to, da jih zanimam, ali bojo to zdaj neki drugi ljudje. Pa opet, ok, ko se bom pobrala, pa bo nekaj časa, pa bo spet šlo dol, pismo, jaz bom pri 60 živela v skrajni revščini, ker nikoli nisem imela več kot minimalne plače. Zadnje čase te najbolj nosi v vode predstavo za otroke. Taka predstava bo zdaj le v Lutkovnem, ali tako? Delala to, je to je zelo nevarna izjava. Ja. A ja, da boš imela? Ja. Zato, ker vrnimo se nazaj na one ženske, ki niso planirane za režijo. Če že mi jih moramo pripustiti, pa naj delajo vsaj nekaj za otroke, to je naravno za ženske. Tako da jaz resnično imam rada gledališče za otroke in lutkovno gledališče kao tehniko umetniško. Lutkovno gledališče imam rada še iz enega razloga. Zjutraj, ko vstanem in grem delati predstavo o drugačnosti, recimo, ali pa o medgeneracijski, jaz pa take težke teme otrokom zbiram, ali pa o rasizmu, ali pa za otroke, ampak vem, zakaj sem vstala in vem, da imam prav. In vem, da je to potrebno in da je prav to, kar počnem. Ko vstanem in delam za odrasle, se včasih sprašujem, začnem verjeti, da sem parazit in tako naprej. Tako da ja, imam rada gledališče za otroke. Ko pa slišim, da se me opredeli kot režiserko za otroke, me kar srh spreleti, ker me je strah posledice tega. In če se bo to slišalo in bo to pisalo, to za mojo eksistenco ne bo dobro. Ja, se absolutno strinjam s tabo. Nekaj je, seveda, da je tudi mlada, otroška publika veliko bolj hvaležna, kot smo mi, starci, a je tako? Ne, ni bolj hvaležna. Ne, ni nujno. Ni nujno? Ne, to je, mislim, da je en od predsotkov. Ampak to je publika, ki jo ne sprašuješ, a bi vi malo gledali lutkovno predstavo, ampak jo kar pelješ. In jaz živim v iluziji, da je umetnost za otroke dobra. Tako da usiljevati umetnost otrokom je prav. Zdaj, kaj pa oni si o tem mislijo, nisem vedno zihar. Dobre. Da so čisto odušeni. Mogoče bi prej igrce igrali, ja, recimo. Umenila si oba svoja sinova, Rubena in Koljo. In na eni točki praviš, da ta zgodba ne paše tudi v to knjigo, se pravi zagovorništvo otroka s posebnimi potrebami. Pretresljivo, poleg nasvetov, nizaš seznam pisem, ki si jih pisala učiteljici, ravnatelju, psihologinji v rehabilitacijskem centru, Zavodu za šolstvo. Dragi babi, svoje zdravnici, pediatrini, direktorju Toplic, RTV Sloveniji, učiteljem v glasbeni šoli, direktorici glasbene šole, zadnje pismo je pa namenjamo tvojemu sinu Koli. Pretresljivo. Kaj si naredila s temi pismi? Otroka s posebnimi potrebami noben ne splanira. In lahko se zgodi komorkoli. To nima veze ne z izobrazbo, ne s socialnim statusom, preprosto stvari se zgodijo. Zgodijo se genetske, zgodijo se prezgodnja rojstva, komplikacije. Take stvari se zgodijo. In jaz že, Kolja bo zdaj 12 star, jaz že vsa ta leta gledam starše na Soči, po bolnicah raznih, ampak večinoma pol in največ časa preživimo pol na Soči. In gledam, kako nekatere starše srečujem, kam ritem se ujame, kdaj te kličejo, pa včasih srečuješ iste družine, iste starše. Gledaš, kako se stvari razvijajo, gledaš, kako ženske ostanejo same,
kako moški zginejo iz kadra ali zato, ker skrbijo za egzistenco ali pa zato, ker dejansko zginejo. Gledaš mame, kako naenkrat imajo 45 kil, včasih tudi raka, čez nekaj časa. In fajtaš se po najboljših močeh, brez da bi ti kdorkoli povedal, da je to v resnici še ena služba zraven. Ker to ni hec, koordinirati vsa ta zdravljenja, naučiti se vse to, kar se moraš naučiti, biti pripravljen, biti fit, naučiti se komunicirati na teh raznih nivojih od zdravstva, šolstva, socialne pomoči, od drugih starših, z otrokom, vzgojiteljcami, učiteljcami, ponavljati eno te isto. Mene recimo to ponavljanje ubija me. Do te mere, da sem z grozo ugotovila, da moj otrok gre v šesti razred lansko leto in da šesti razred pomeni ne eno učiteljico, ali pa njih sedem ali nekaj takega. In sem šla napisati esej, priročnik za uporabo otroka, model Kolja Gombač. In jim vsem poslala, upajoč, da bojo razumeli mojo stisko, prebrali vse one osnovne ne vem, ta otrok ima to težavo, ne zmore tega pa tega, uporablja te pa te pripomočke in tako naprej. In ta tekst je, to je to, kar je pa res, zakaj pravim, da ne spaš jaz tukaj, zaradi tega, ker ta tema je pri meni nepredelana. V knjigi nimajo kaj početi stvari, ki so nepredelane, ker to ni psihiatrija in terapija, te vse razne teme naj bi govorili nekaj o družbi, ne o meni. In ta pismo Kolji ne govori nič o družbi, govori samo o meni. Na koncu, zakaj je ta tekst noter? Zaradi tega, ker sem preprosto hotela dati besedo vsem tem staršem in to stisko in to, kako smo mi nori. Ker tu, ko bereš ta moja pisma, jaz, ko berem svoja pisma, si mislim, pa jaz nisem normalna. Od tega, da sem pasivno agresivna in se delam fajn in ne moram ustrajati, ker to je za nekoga drugega in se včasih sama sebi gabim, do vseh možnih strategij, ki jih je v komunikaciji, zato da ja on dobi največ možne oskrbe, pomoči in tega, kar je potrebno, ali pa da me kdo sliši, da me on učitelj telovadbe sliši, da on ima paralizo in ne more skakati skozi kozo, ni mi uspelo. Zato mislim, da ta tekst ne paše zraven, je pa ta, sem pa tudi, mi je kar nekaj ljudi, kar imajo tu drugačne težave, recimo otroke v rejništvu, reklo, da jim je pomenilo, da so to prebrali. Rada pišeš te priročnike, sezname, dela sezname. Eko, da je enkrat zapisal, da delamo sezname, da jih zelo radi pišemo za to, ker je malo to tudi strah pred smrtjo. Ampak vse da bom na eno pismo bi še opozoril, ne? Potem se je pisala tudi ministrstvo za notranje zadeve zaradi solzivca, ki ga je bil deležen tvoj sin Ruben na dan demonstracije 5. oktobra 2021. Kaj si dosegla s tem pismom? Ja, to je bila druga vrsta pisma. To je bolj bila vaja iz optimizma, kot to, kar sem prej govorila. Ruben je prišel ven v sred Ljubljane, nasprot Nuka, je vhod na konzervatorij za glasbo, stopil je ven, čakala ga je moja mama, ker sem jaz, ki je iz Beograda, veteran demonstracij, ker sem jaz pričakovala, da bo kaosa v Beogradu, ker so bile tiste neke protivekserske demonstracije in so se ponavljali in tisti dan izgledalo, da zna biti slabo. In sem jaz celo mamo mojo poslala, rekla, da jaz sem bila v Novi Gorici. Stojim na odru v Novi Gorici, zveni telefon, igralcem sem se vnaprej opravičila, da zna biti, da bom imela prižgan telefon, ker da me malo skrbi, kaj bo. Stojim na odru, igralci me vsi gledajo in, moja, in je histerija z druge strani. Moja mama histerira, Ruben joče, ona dva sta zalita solzivcem, jaz jim razlagam, kje ne tečejo, v prvi kafič da izpirajo z mlačno vodo. Kljub temu, da si mislim, pa sej to veš, to smo že dale skozi, ampak zgleda, da je vmes že malo pozabila, kako to gre. Kličem Boštjana, da ga gre, da gre iskati z avtom, tam ne moreš prijeti z avtom, tudi če hoče prijeti z avtom, ne dobim ga zaradi tega, ker on snema v nekem zaklonišču in je v kleti in ga ne dobim. Istočasno drugo
mojo sodelovko kliče mož, da je sta dve hčerki, jih peče oči za Bežigradom, so stopili, za Bežigradom, ne v centru Ljubljane, so stopili ven iz avta in jih je nekaj zapahnul. No, skratka. Mene seveda preplavi moj deja vu, da sem se že enkrat selila iz ene države zaradi demonstracije vsega tega in ne že spet. In tega straha od policije, Ruben se joče in boji se policije in vsega tega. In ne naredim nič. Nakar sedim v kafiču, čakam neko tekmovanje, otroško nedelja Velenje. Nič ne dela, mraz. Jaz sedim v nekem kafiču in tam dela radio. In slišim ministra, kako govori, da je policiji se zahvaljuje in jim čestita, da so končno iz jugoslovanske milice postali prava policija. In mi pritisk skoči na 800 in začnem vaj z optimizma. Vaj z optimizma gleda tako. Ta država mora imeti sisteme, s katerimi se pritožiš in to nekaj se sproži in morajo obstajati neke pravne načini, da se... Ja, in da kako ni bilo nobenih žrtev, kako so ta dan, ne vem, dva ali tri človeka na urgenco. Seveda, da ni bilo ta dan žrtev, mi smo naslednji dan s motnjami dihanja dobili, ne vem, neke antialergijske pa ventoline, kar smo šele naslednji dan prišli do pediatra. To se ne šteje. Napišem jaz vse to. Prvo kličem, vsi me probajo odgnati, na koncu najdem na internetu formular, izpolnim formular in ker je to prijava prevelike sile zoper mladoletne osebe ali nekaj takega, ministrstvo za notranje zadeve določi neodvisnega preiskovalca, ki je dolžen prideti na pogovor z mano in ugotoviti, kaj se je zgodilo. Dolžen je tudi pregledati vse posnetke in vse ostalo in poročati nekemu senatu. In gospod me kliče in reče, on bi se prišel z mano pomeniti, sem jaz rekla, ne. Vi ste prišli in se pomenili z mano in z mojim otrokom, ker jaz, on je velik in jaz nočem, da se on boji policije. Jaz hočem, da on verjame v pravno državo. In vi boste njemu razložili, zakaj se je to, kar se je zgodilo, kaj se je zgodilo in on vam bo razložil, ker je dovolj velik, da vam pove, kaj se je njemu zgodilo. Dejansko so prišli, da skrajšam zgodbo, prišla sta dva. Mi dva sva jih pričakala s čajem, piškote sva pripravila. Ona dva sta čist živčna klicala, da če prijete v civilu ali uniformi, da ne boste otroka. In da če ne bi samo jaz, če res mora biti otrok, sem rekla, mora biti otrok. Ker njega ste zalili, njemu boste, z njim se boste pogovorili. Ker to je vaja v tem, da on verjame v pravno državo, ne jaz. Jaz sem se z ene že selila, jaz že vem, kaj je to. In sta dejansko prišla v civilu, da ga ne vznemirjata. In sta pozvonila na vrata in jim odpre Ruben in Ruben je temnopolt. In ona dva sta skoraj nezaves padla in jaz sem se noro zabavila na drugi strani hodnika, sem čakala, da vidim, kaj se bo zgodilo. In je moj otrok Ruben, ki je v tem trenutku star, ne vem, 10 ali naj, nekaj takega, ki drugače nekaj sebi v bradu govori, pa malo samozavestjo ima težave, je bil tako artikuliran. On je njima vse razložil. On je razumel razliko med dejstvi in čustvenimi zadevami. In pol jim je rekel še, kaj je to njemu naredilo in jaz sem bila tako ponosna. No, cela stvar se je pravno formalno končala na tem, da sta mi ta dva razložila, da zdaj mi lahko gremo naprej s tem postopkom. Razložila sta, kaj je bilo, kje je bilo solzivec, kje je bil kordon, kdo je domet unega solzivca, kdo je ne vem kaj. In da zdaj oni pravno formalno lahko grejo iskati policaja, ki je uporabo večji domet solzivca, da je to prišlo do tja. In sem rekla, čekajte malo, vi mene zezate. A vi boste zdaj iskali unega reveža, ne boste iskali tistega, ki je naročil, da zalijete pol centra Ljubljane za vse otroci. Ja, to je postopek. In če hočete, da gremo s postopkom naprej, pa če oni bo iskali tega reveža. In potem sem jaz rekla, Ruben, a ti razumeš, kaj sva se pogovarjala zdaj? In rekel, ja. A želiš, da najdemo tega? In je otrok rekel, ne. In sem rekla, si zadovoljen s tem, kar so ti razložili? In rekel, ja. In tako sva midva zaključila. To je bila res vaja iz optimizma. Hvala. Ena ura bo kmalo mimo. Jaz imam tri kratke vprašanja za konec. Se veste, tist, kaj če bi? Ne? In Ivana prvo ne more biti huje za nekoga, ko to govori kot jaz, da mu rečeš, da mora na kratko nekaj odgovoriti. Ja. Okay, kaj če bi?
Če bi ti odločala, kakšna bi bila kulturna politika v Sloveniji? Koliko imam za razmislek? Okay, evo bom. Kakšna bi bila kulturna politika? Ja. Dali bi več denarja za kulturo. Dobro, okay. Ponavljali bi non-stop, da je kultura pomembna in ne bi dali uno, ampak mogoče in zakaj na konc stavka. Brez ampak. Sem, da ni treba, da skozi dokazujem, da kljub temu, da... Ali pa da dokazujem, da kultura je pomembna zato, ker pride več turistov in pol je to pomembno za turizem. Če bi lahko, prosim, nekdo verjel, da je kultura sama po sebi pomembna, bi bilo čudovito. Kaj bi, če bi odločala o sovražnem govoru? Sankcionirala bi ga brutalno in prijavljala do nezavesti, dokler ljudje ne bi ponotranjali, kaj je prav in kaj ne. Kaj druge ni. To je kao kazne za prehitro vožnjo. Dokler ljudje ne ponotranjajo, ni kaj drugega narediti. Kaj bi pa naredila s politiki, ki upravljajo in so izvan zakona? To je vprašanje. Ok, v politiki smo malo govorili, pa o naših politiki. Kaj bi, če bi odločala o članstvu v NATO? To sem zamudila. Čakala sem, da dobim državljanstvo in sem zamudila ta referendum. Sem bila še v postopku, tako da nisem mogla glasovati. Ok, pa če bi rekel, od tebe je odvisno, a smo v NATO ali nismo, kaj bi bil tvoj odgovor? Ne znam se odločiti. Liberalcu meni bi rekel, da bi ukinil vso orožje in da je to itak brez veze. Traumatizirana oseba, ki je šla skozi vse te vojne in ki ima otroke, bi pragmatično, bi se premaknila proti centru. Grozna sem in nisem načelna v nekih stvareh. Odvisno, koliko bi me bilo strah in česa bi me bilo strah. Pismo, ne znam okay, odgovoriti. Zaradi Nata si prišla k nam. Lepo, da si bila tudi danes z nami. Ni to smešno. Ne? tako ali drugače. Glej, praviš, boljš, da sem z njimi, kot da me spet bombardirajo. Ne. To pa tudi nekaj, kako boš pomislim. Mene je najbolj zanimivo, ko si povem, ko ste končno hišo, ne, to lahko povemo, ta hiša, ki je bila kot mlinski kamen, ste prodali? Kredite ste poplačali? Ne. Okay. Ja, hišo ste prodali? Da, ne. Ja. Okay. Hišo smo prodali. In ja, ena od zanimivih stvari je, ko si se preselila v mesto, si ugotovila, da je v mestu bolj mirno kot na vasi. Ja. V resnici je to Boštjan moj ugotavljal. Boštjan je rekel, ko smo se preselili v mesto, mi zdaj živimo, ker ful rada nerviram svoje Srbe včasih, pa rečem, živimo v zeleni stavbi v mest med turško ambasado in džamijo. Se pravi, to je centar Ljubljane, ampak to je tisti centar Ljubljane, ki so lepe, te malo niže hišice, ki imajo odzad malo skrite vrtove in ni taka gneča tam. Naš blok je zidan za politike. V 50-ih letih dva bloka sta zidena stanovanja za politike. In Boštjan moj ugotavljal, sediva midva na terasi, gledava na ta notranji vrt in reče, posluži, kakva tišina. Neč ni kosilnic. Ni več soseda, ki ima žago za les. Ni onga na drugi strani, ki popravlja avta. Ni več na one strani ne pere avto. Ni traktorjev, ker mi smo mimo nas, ko smo na Ovinku živela, mimo nas je šlo tako 30 traktorjev na dan. Na koncu ulice je imel en sosed pave. Pave. Ne vem, če veste, kako to zveni. Če ni v živalskem vrtu. Vsakih tok se je zgodilo, kaj je tipa, da je komu telič pobegno, pa je bil rodeo po vasi, po cestah. Vsako leto je ne vem, koliko mladcev dobilo vozniško dovoljenje in so po uni ulici, ki sploh ni ulica, vozili 300 na uro. In vrhunac, ampak ne znam vam povedati točno, koliko Boštjan je to zračunal, cerkev. Koliko minut na dan, teden in leto je zvonila tista cerkev. Zdaj imamo džamijo in smo v popolni tišini. No, tudi med najnim pogovorom je dvakrat zvonila cerkom. skratka, jaz bi to samo še končal s tem, kar si tudi sama rekla. Imeti vrt je veliko ceneje kot hoditi na psihoterapije. Preden bi pa
mi je došla z odra, je pa ponavadi tudi... Ampak lonci za rože čisto redu tudi, tudi funkcionirajo. Ja. A je kakšno vprašanje, ki bi radi zastavili Ivani? No, ker ni vprašanja, ne, ura je mimo. Treba, trikrat je treba vprašati, ker nihče se nobe ne javi na prvo. Jaz tudi ne. Bi jaz pa vseeno mogoče na koncu tudi, ne, ko govorimo o optimizmu, pa ena od stvari, ki si jih tudi napovedala, je, da boš pomagala, da se bo v državi, iz katere prihaja, to je posvojeni sin, torej v Gani, zgradila učilnica na prostem. Kaj je z njo? Zgradili smo jo. Že zgrajeno. Da je to bilo. Ja. Okay, dobro. Ne, jaz imam razne te projekte, razne projekte imam. Jaz imam teorijo, da vsak naredi kar lahko. In kar... Včasih ljudje ne morejo nič, ko vidite moje one mame na Soči, vidite, da komaj živijo svoje življenje in da ne moreš ljudem nabijati slabo vest, če ne morejo. Ne moreš reči, vsi morate prispevati v poplava, ker nekateri ljudje so taki stiski, da je to nemogoče. Ali v tem trenutku, ali energetsko ne morejo. Tako da jaz rečem, kadar lahko, naredi nekaj. Tako da vsakih tok pol imam kak projekt in kak napad. En od teh je bil takrat v tej... Rubnovi sirotišnici, to izgleda tako, ko je en kompleks stavb, to je državna sirotišnica v Gani in je več stavb, to ni ena stavba in je stavba za bolne otroke, tam so invalidni otroci, pol je stavba za male fantke, velike fantke, male punce, večje punce, šola, pa vse je okrog enega velikega dvorišča. In dve stvari so si želeli imeti, najprej so želeli imeti denar, pa ko smo jim rekli, da jim ne damo denarja, da jim bo prišel en mož ene Slovenke, ki tam živi in jim bo sazidal, kaj bojo rekli, so dve stvari si želeli, da uvedemo elektriko v te stavbe za fantke, ker niso še imeli elektrike, in želeli so si imeti neko gazebo, je to v resnici, to je taka ta stebri, nadkrita, da imajo za odzunaj, kao učilnica na prostem, in dejansko s pomočjo Sare, te gospe, ko živi v Gani, smo pol, tle smo imeli valjda koncerte in vse to, kar pač je tlele, je ona to tam speljala. Ampak razen teh projektov imeli smo še razne druge. V nekem trenutku se je naš prijatelj iz vasi, tle, v okolici Ljubljane, zaposlil v Logacu v prehodni center za begunce, se temu reče. To je tisti center, ki pridejo oni pretepeni, ko 20-krat probajo mejo, pa jih pokrpajo, vozijo k zdravniku, oblečejo, nahranijo in pol oni grejo naprej, ker ne prosijo za azil. Kar pomeni, da ta prehodni center ima tako nenehno rabijo nahrbnike, hlače, čevle in pol ljudje grejo, zipke, pa plenice in to. In je v enem trenutku prišel in rekel, a imaš ti kakaj igrače, jaz nijem kam ta, kaj jim tam dati. Zdaj rekla, mam, sem takoj spakirala kar smo našli, in jaz rekla, zdaj boš ti rekel meni, kaj zdaj res rabeš. Jaz bom napisala message vsem, ki jih poznam, in bomo videli, kaj lahko nabavimo. Eno leto smo imeli dvoriščno akcijo. To ni nič uradenega. Ljudje, moji prijatelji, so nosili stvari. Jaz sem jih samo prosila, da ne bojo nove, neumazane, nestrgane, uporabne, da mu ne delajo delo. Očiščene igrače, nepokvarjene in da baterije delujejo, če igrače ima baterije. In so ljudje, mi smo imeli eno nadkrito teraso s klopco pred hišo in so ljudje, mi, včasih sem prišel domov, pa so tam stale vreče. In je on včasih prišel, samo v Rikverce prišel z avtom, pa je odpeljal. Je rekel, da bo tam naredil skladišče in bo tam s kolegicami sortiral te stvari, da bojo vedli, kaj imajo. In to je trajalo tako eno leto, dokler smo bili tam v hiši, pol, ko smo odšli, smo nehali to početi. In seveda zgodba. To, da karkoli človek lahko. Ja, ta zgodba se je tudi ponovila v zadnjem mesecu, ko smo pokazali vso solidarnost v poplavah. Zdaj pa čisto za konec. Če bi še enkrat se odločila, bi šla študirati režijo? Ja. Bi šla skozi vse stopnice, ki si jih prehodila do danes? Ne bi hiše kupila. Okej, okay. Dobro. Pa tudi po ceno romana, ne?
Jaz tudi ne. Hvala, ker si bila naša, moja gostja. Hvala, Ivan. Hvala.